Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci, zopet v družbi največjih. Danes je z nami puščavski lisjak Miran Stanovnik. Lepo pozdravljeni. Zdravo, živa. Ko slišimo za ime Miran Stanovnik, ko slišimo za Dakar, je seveda vse skupaj povezano s puščavskim lisjakom, pa mogoče najprej, zakaj ta nadimek? Jaz mislim, da ne vem, mogoče ljudje povezujejo z Romlom, ker sem tudi jaz pač vojak in tako naprej, druga svetovna vojna, potem tudi jasno treba je imeti ene določene sposobnosti, mogoče take, da koga prelisičiš in tako naprej. Skratka, nič mislim, da ni slabšalnega v tem nadimku. Ne, se nisem mislila, da bi bilo slabšalno. Hotela sem vprašati, če ste mogoče že konkretno kakšno lisico slučajno kje srečali na relju Dakar. No, teh lisic se seveda sreča dnevno, ne, ampak prav takih na pravih na štirih nogah pa ne. Omenili ste že, da ste bili vojak oziroma da ste bili v vojski. Poleg tega ste počeli še ogromno stvari. Med drugim ste bili tudi gostinec kar nekaj let. Ste mogoče kdaj morali iz lokala kakšne vinjene goste ven metati? V bistvu ne ravno metati, ampak mislim, da smo se vedno dovolj dobro lahko dogovorili, da so sami zapustili prostovoljno prizorišče. Sicer pa sem znal tudi seveda resno nastopiti, ker v takem primeru to nekdo mora storiti in jaz sem bil tisti, ki sem moral to urediti. Ste bili samo kot vodja tega lokala ali ste delali kdaj tudi za šankom? No, tudi za šankom sem pač mogel kdaj postoriti kakšne stvari, sploh mogoče ob nedeljah zjutraj, ko so dekleta včasih malo zaspala ali pa kaj tazga, sem bil jaz tisti, ki sem pač moral prevzeti tiste jutrne kavice, pa ne moram reči, da je bilo slabo. Bilo je prav simpatično in tudi zabavili smo se z gosti, ker so vsi vedeli, da nisem več ravno tako kot moje sodelovke, ampak je šlo kar za zabavo. Mogoče še eno vprašanje, ki se tiče vašega športa. Veliko v športu ne bova govorila, ker ljudje tako ali tako poznajo in vas in vaše uspehe, ampak vseeno na takšno dirko kot je reli Dakar se treba pripraviti tako fizično kot psihično. Se mi včasih di, da psihični napor zna biti še hujši. Na kakšen način se vi pripravljate? Ja, v športu nasploh je zelo pomembno, da ima človek veliko voljo, namreč če volje nimaš, lahko trener napiše še take in drugačne treninge, lahko imaš ne vem kakšnega psihologa in zadeva ne bo pila vode. Tako da v bistvu predvsem tukaj jaz štartam od sebe in iz tistega reka, ki ga je moj star oče ponavljal, kdor hoče ta zmore. Ne? In tukaj res treba imeti voljo, motiv in meni ni potrebe zaenkrat sodelovati z ne vem, specialisti, kot so psihologi, športni psihologi in tako naprej, ker imam že dovolj velik motiv in ta motiv me žene potem do cilja. Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. O družbi največjih se danes še vedno pogovarjamo z Miranom Stanovnikom in še eno vprašanje, kolikor sem brala vašo biografijo, ste celo življenje živeli v hiši, nikoli v bloku. Si predstavljate živeti v bloku? Ja, predstavljam si, ker imam kar dovolj dobro domišljijo. Sam nisem pa prepričan, da bi zmogel sam živeti v bloku. No, verjetno, da bi, no, sej ni taka zadeva, ampak mislim, da bi me lahko blok mečken utesneval, ker okrog hiše pri nas na domači imamo dovolj prostora, da lahko tudi vdahnemo zrak, ne ravno tistega iz sosedove kuhne, ampak tudi kaj drugega in tudi okrog hiše je kar nekaj stvari za odložiti kakšen motor ali pa kaj tazga, tako da v bistvu v bloku bi se malo teže privadil na moj način življenja. Pa bi mogoče še kaj drugega pogrešali, razen stvari, ki ste jih omenili, več prostora okoli lastnega bivališča in svežega zraka? Ne vem, mislim, prav gotov je treba vedeti, da na deželi je življenje drugačno, no? In z sosedi se res zelo dobro razumemo, si pomagamo, za kar pa včasih v bloku ni prav praksa, namreč poznam primere, ko se sosedi ne poznajo med sabo in jaz ne vem, če bi lahko v takem okolju res normalno živel. Kot otrok ste se igrali ogromno iger. Zdi se mi, da današnja mladina vse preveč povezana s tehniko, računalniki, igralnimi konzolami. Kakšne igre se vi spomnite iz vaše mladosti? Kaj ste se najpogosteje igrali? Največ v smislu igr Rauberjev in Žandarjev, Indijance. Mi smo plezali, mi smo bili umazani, mi smo se potepali po gozdovih in tako naprej. Mi nismo res rabili teh igralnih konzol in elektronskih iger, ampak smo si znali sami nekako tudi svoj prosti čas zapoln, sploh pa so za to poskrbeli naši starši. Zakaj menite, da je danes tako drugače? Jaz mislim, da je dirka današnja taka in drugačna prisotna v našem okolju, v naši
bližini, tako da so otroci včasih res izpostavljeni tistim samo šolskim obveznostim, potem pa doma mogoče malo manjši pozornosti, ker se starši pač borijo za vsakdani kruh, bi lahko rekel. In mislim, da način življenja v mestih, predvsem pa tudi že v premestju, pride do tega, da se hiti in samo hiti. Prebrala sem kar dosti stvari o vas pred tem intervjujem in ko sem brala o vaših teh mladih letih, sem lahko zaključila, da ste bili človek, ki ste imeli, zdaj bom kar po naše povedala, sršene uriti. Nikakor ne biti primeru, čeprav ste bili sploh v osnovni šoli odličnjak, pa ste že takrat prvi dan prvega razreda domov prinesli beležko za podpisati. Zakaj? Ja, igral sem nogomet po hodniku v osnovni šoli, to Toršici seveda ni bilo všeč, nam pa seveda ne, in smo to vedno ponavljali in tako naprej. V bistvu mislim, da v tem smislu ni nič slabega, sigurno je tudi, če bi lahko kdo od današnjih staršev izbiral med tem, ali se njihov otrok potepa po ulici in se srečuje z drogo ali pa igra nogomet, mislim, da bi se odločil za šport. Lahko še danes rečete, da imate sršene uriti ali že znate biti vsaj občasno malo bolj pri miru? No, ti sršeni so v teh letih mojih izkušenj že nekako v čebelnjaku oziroma spravljeni, so pa še živi. Hvala lepa za tale pogovor. Prosim, hvala.